po poteh spomina in tovarištva. Zavod z novim vodstvom. Medvoška noč knjige. V vrtcu Medvode so eko. Pomladni koncert na Marjeti. Balerine spet dokazujejo. Košarkarji uspešno v zaključku. Lepo pozdravljeni v informativni oddaji med dvema praznikoma, ki sta se ta teden za marsikoga spremenila v teden počitnic in prvi dopust. V čas praznika dneva upora proti okupatorju je turistično olepševalno društvo Smlednik organiziralo že tradicionalni pohod po poteh spominov do 3 obeležij narodno-osvobodilnega boja v bližnji okolici Starega gradu vse tja do Skaručne. Naša ekipa tokrat ni šla zraven, saj smo imeli to čas, da smo v dobršni meri prevzeli organizacijo slovesnosti ob tem prazniku Zveze združenj za vrednote NOB Slovenije v Ljubljani. Tokrat kar rekordno število pohodnikov se je zbralo ob vodnem zajetju na poti na Stari grad, zbirnem mestu pohoda, letos 9. po vrsti, prav na praznični dan v ponedeljek 27. aprila. Spominska pot, ki se začne na poti na Stari grad in se nadaljuje po gozdu, mimo Senožeti in Mokrišč, vse do Skaručne in po grebenu nazaj na Stari grad, je že stara, že dolgo nazaj uhojena in označena pot iz 70. let prejšnjega stoletja in ena prvih na področju občine Medvode, označena z oznakami v barvah slovenske zastave. Na poti spomina so se pohodniki, pridružili so se jim tudi predstavniki borčevske organizacije, tako medvoške kot vodiške občine, ustavili ob 3 obeležjih iz obdobja II. Svetovne vojne, v Skaručni pri spomeniku, kjer sta leta 1944 umrla Ivan Polajner in Jože Stare iz Hraš, na poti nazaj proti Staremu gradu še na mestu, kjer je padel eden izmed vodij smledniškega rajona, Franc Gortnar Črt, in tik pred končnim ciljem še na mestu, kjer je bilo zbirališče partizanskih skupin. Druženje se je ob Ričetu in Pasulju zaključilo na Starem gradu. Sedemindvajseti april, prej poznan kot dan Osvobodilne fronte, je od leta 1992 dan upora proti okupatorju. Torej gre za praznik, ki Slovence ne bi smel ločevati. Na ta dan, leta 1941, 14 dni po okupaciji Slovenije in 10 dni po kapitulaciji jugoslovanske vojske, je bila v Ljubljani ustanovljena protiimperialistična fronta oziroma osvobodilna fronta, ki sprva ni ločevala ljudi po njihovem verskem ali ideološkem prepričanju. Občinski svetniki so na zadnji seji sveta, ne sicer brez pripomb in očitkov, razrešili direktorja Javnega zavoda za kulturo in mladino Urbana Eržena, ki je konec februarja, predvsem zaradi izgube v višini 18 000 evrov, podal odstopno izjavo. Kakšne drugačne možnosti skoraj da niti niso imeli. Hkrati so po daljši razpravi potrdili tudi predlog, da se izguba krije iz proračunske rezerve. Tudi tukaj kakšne drugačne možnosti skoraj ni bilo, saj je občina ustanoviteljica javnega zavoda. Dali pa so tudi soglasje k imenovanju Aleša Kalana za v.d. direktorja, vse do imenovanja novega direktorja oziroma za največ 1 leto. Urban Eržen, sedaj že bivši direktor Javnega zavoda za kulturo in mladino, je kot glavni vzrok za nastalo izgubo v lanskem letu v višini 18 000 evrov navedel predvsem povečan obseg dela v minulem letu, saj je v upravljanje prevzel poleg obstoječih prostorov mladinskega centra tudi kulturni dom Medvode, rojstno hišo Jakoba Aljaža in občinske kulturne spomenike, s čimer so si povečali tako materialne stroške kot tudi stroške dela. Poleg notranjih vzrokov, ki so po njegovem mnenju tudi rezultat pomanjkanja celostnega pristopa k razširitvi zavoda, ta se je s področja mladine razširil še na kulturo in kulturno dediščino, pa je navedel tudi zaostrene zunanje razmere, manj razpisanih državnih sredstev in več prijaviteljev na razpise ter manj dolgoročnih najemnikov prostorov. Svet javnega zavoda, po njegovi razširitvi je bilo potrebno ponovno imenovati novega, je sicer podal oceno, da so programi v zavodu ustrezni, planiranje pa slabo. To so bili tudi glavni očitki izrečeni na seji sveta. Aleš Kalan, ki je bil v zadnje leto v zavodu vodja programov, je funkcijo vršilca dolžnosti direktorja javnega zavoda prevzel v začetku prejšnjega tedna. Pogovor z njim pa smo opravili par dni po sprejemu funkcije. Vaše videnje izgube iz lanskega leta? Veliko je bilo povedanega oziroma gotovljenega že na samo svetu zavoda, občinskem svetu, odboru za mladino, odboru za družbene dejavnosti
na komisiji za mandatno vprašanje. Tako da jaz le povzemam te ugotovitve, nimam pač nobenih drugačnih ugotovitev, so čisto jasno. Če bi vas danes vprašala, bi prevzeli tole funkcijo glede na to, da ste sedaj že nekako v kolesju? Tudi en mesec nazaj, ko sem me vprašal, če prevzamem to funkcijo, sem rekel ne, ampak sem nekako prepričal, da sem šel v to zgodbo oziroma v to odgovornost, danes bi sigurno rekel ne. Če vas sedaj vprašam, kakšno je potem trenutno stanje v javnem zavodu? Finančno slabo, smo pač nelikvidni, ampak glede na to, da sem šele 2 dni na tem delovnem mestu, bom več lahko vedel recimo sredi maja, ko bomo tudi sklicali svet zavoda in tam bom pač tudi številkam operiral bolj kot zdajle. Kako bi vi komentirali dejstvo, da svetniki niti odborniki načeloma niso problematizirali programa, ki se izvaja v javnem zavodu? Ker mislim, da je splošno mnenje, da je program dober. Naprimer, če sam pogledam, kaj smo prejšnji teden vse delali, imeli smo v enem tednu 15-18 dogodkov, na katerih je bilo več kot 800 ljudi. Tle smo imeli dobrodelni koncert za otroke z avtizmom, imam fesem, kitarske opreme. Na izmenjavi imamo trenutno 15 Francozov, tečaji, gledališča, delavnice, tečaj španščine, francoščine in podobno. Tako da mislim, da program noben ni očital, no. Če vas sedaj vprašam, kako si zamišljate delovanje javnega zavoda do konca leta, glede na to, da so tudi postavke znižane na 130 000 evrov, kako naprej? Ja, poleg tega, da je znižan proračun, je tudi dejstvo, da je bil zavod neuspešen na razpisu za javna dela, kar pomeni še dodaten primanjkljaj na prihodkovni strani. Tako da poleg tega se je letos prvo četrtletje delalo na odhodkovni strani isto kot lansko leto, čeprav so prihodki toliko nižji, kar pomeni, da smo zelo nelikvidni in tle ni nobene druge vizije, kot probati reči to finančno. Kaj pa to pomeni za sam program? Ja, vprašanje, koliko se bo dal programa s temi financami izvajati. No, se pravi, kot rečeno, bom več vedel v naslednjih tednih oziroma bomo s svetom zavoda te stvari predebatirali in probali skupaj najti kakšne rešitve. Kako bi vi mogoče komentirali tudi ugotovitve svetnikov oziroma predloge svetnikov in odbornikov, da bi mogoče več prostovoljcev vključili v svoje delo? Ja, saj mi prostovoljce imamo, ampak za te redne dejavnosti, kot so delo za šankom, tehniki, tečaji, ki tečejo čez celo leto, inštrukcije, ki so celo leto in podobno, tle težko govorimo o prostovoljcih, ker so to odgovorna dela in dolgotrajajoča dela. Imamo prostovoljce, če gremo v čistilne akcije, mogoče za enkratne prireditve, za kakšne predavanja in podobno. Kakšno je stanje na današnji dan? Zunaj je sončno. Finančno stanje zavoda je res katastrofalno. Koliko sredstev na mesec potrebuje zavod za to, da lahko preživi, oziroma katere so tiste fiksni stroški, ki jih nekako tudi kot dober direktor ne morete preprečiti? Ja, v bistvu trenutno so nekje fiksni stroški, se pravi, tle govorimo o najemnini, elektriki, v ogrevanju in pač osnovnih plačah, nekje iste, kot je dotacija občine. Smo pa nekje od 35 do 40 tisoč evrov, dejansko natančno ne vem, ker vsak dan kaj novega zvem, imamo odprtih postavk do pač neplačnikov, tako da sami lahko približno izračunate, kje smo. Tudi drugi javni zavod, ki je bil leta 2013 razširjen z področja športa in prireditev še na področje turizma, išče novega direktorja. Sedanjemu Sašu Bratošu namreč poteče mandat. Očitno pa kandidature ne bo ponovil, glede na to, da je predtem že zavrnil možnost, da bi prevzel tudi javni zavod za kulturo in mladino in da se je prijavil na delovno mesto vodje objektov v javnem zavodu za šport Kranj in bil po poročanju enega od medijev tudi izbran. V teh dneh se zaključuje največja naložba v zadnjem obdobju, rekonstrukcija Medvoške ceste oziroma prva faza urejanja samega središča Medvod.
Naložba v prvotni vrednosti 557 tisoč evrov, za katero je pogodbo s podjetjem Gradbenik prenova iz Stanežič podpisal še bivši župan Stanislav Žagar. Sama gradnja pa se je začela šele po volitvah. Gre sicer za združitev 3 projektov v enem. V sklopu te investicije so rekonstruirali del ceste Medvode-Varje in zgradili krožišče in 2 avtobusni postajališči, eno ob novem krožišču, drugo pa ob Medvoški cesti, kjer so bile doslej le talne označbe. Opravljena je bila tudi krožna povezava vodovoda z Donove ceste po Medvoški do obstoječe na cesti komandanta Staneta. S tem so zagotovili požarno varnost ob Medvoški cesti in omogočili priklop pitne vode na bodoči tržnici. V sklopu projekta bodo izvedli tudi sanacijo in preplastitev Medvoške ceste od mostu čez Soro mimo trgovskega centra do konca križišča oziroma do nogometnega igrišča. Zgradili so nove hodnike za pešce na severni strani ceste, parkirišča in zamenjali robnike. Poteka pa še obnova pločnika na južni strani ceste in posodobitev javne razsvetljave. Zaradi nujnih del pri izgradnji vodovodnega omrežja bo v torek 5. maja 2015 na širšem območju Medvoške ceste, ceste komandanta Staneta in Donove ceste zaprt vodovod. Zapora bo predvidoma trajala od 9. do 15. ure. Ko smo že pri cestah, do naslednjega četrtka lahko krajevne skupnosti še posredujejo svoje pripombe na osnutek nove kategorizacije cest. Gradivo je objavljeno na občinski spletni strani pod rubriko Gradivo za 6. sejo. In če imate kakšno pripombo ali vprašanje, lahko to v vašem imenu posredujejo naprej vaši krajevni predstavniki. Nadaljujemo pa s problematiko pošte v Smledniku. Prejšnji četrtek se je seje sveta krajevne skupnosti Smlednik udeležil predstavnik Pošte Slovenije Bojan Radinja, sicer vodja projekta preoblikovanja poštnega omrežja na Pošti Slovenija. Namen obiska lokalni skupnosti predstaviti razloge za preoblikovanje pošte v pogodbeno. Ob tem pa je odločno zanikal tudi vse dezinformacije, da Pošta Slovenije poslovalnico v Smledniku zapira. Preoblikovanje pošte v Smledniku je del velikega načrta preoblikovanja poštnega omrežja Pošte Slovenije s ciljem stabilizacije poslovanja. Pošta se namreč sooča z rdečimi številkami, ki so posledica upadanja uporabe klasičnega pisnega prometa. Zato so ti ukrepi nujni, niso pa nikakršna novost v Sloveniji. Proces preoblikovanja pošto pogodbene se namreč odvija že od leta 2012. Danes je pogodbenih pošt že 84. Z reorganizacijo navadnih pošt v pogodbene pa Slovenija le sledi praksi drugih evropskih držav, je prisotnim najprej pojasnil Bojan Radinja z Pošte Slovenije. Poleg predstavnikov krajevne skupnosti sta bila na sestanku prisotna tudi predstavnik Društva upokojencev Smlednik Ivan Špenko in župan Nejc Smole. Ja, zagotovo torej tisti, ki smo uporabniki poštnih storitev, vsakršno preoblikovanje jemljemo zelo čustveno, to je gotovo. Po drugi strani pa je treba biti toliko realen in vedeti, da najbrž samo zaradi naše pošte, če je to nek trend in zagotovo je, kajti tujina je praktično v celoti že prešla na pogodbeni sistem ali pa v zelo veliki meri, najbrž tukaj pri nas ne bo prišlo do izjeme in je potem pa zdaj vprašanje, ali sediš in objekuješ usodo ali pa aktivno pristopaš k reševanju zadeve. Jaz verjamem, da tukaj s pomočjo krajevne skupnosti bomo šli v to drugo smer in zagotovili našim občanom oziroma krajanom vsaj enak obseg, če ne boljši storitev. Radinja je prisotnim zagotovil, da Pošta Slovenije poslovalnice v Smledniku nikakor ne zapira, kot se je nekaj časa intenzivno širil glas med ljudmi, pač pa jo bo le preoblikovalo pogodbeno. V praksi to pomeni, da bodo še v letošnjem letu poiskali pogodbenega partnerja, ki bo v svoji osnovni poslovni dejavnosti priključil še poštne storitve. S tem naj bi prišli do 3 prednosti. Pogodbeni partner bo uporabnikom zagotavljal daljši delovni čas pošte, dodatna dejavnost bo pogodbeniku predstavljala dodaten vir zaslužka, Pošta Slovenije, ki bo ves čas zagotavljala opremo, tehnologijo in vzdrževanje, pa bo na ta način prihranila. V primeru, da pošta pogodbenega partnerja ne bo našla, kar je navzoče najbolj skrbelo, bodo po besedah Radinje ohranili poslovalnico v sedanji obliki. No, torej, jaz mislim, da je danes krajevna skupnost, da so predstavniki krajanov, tudi občina dobila dodatna zagotovila ob preoblikovanju Smledniške pošte v pogodbeno pošto. Če se bo vse odvijalo tako, kot je bilo rečeno, potem res lahko rečemo, da je to mogoče tudi dodana vrednost za naše krajane. Bomo pa nad tem čajem budno strmeli in si prizadevali, da dobimo kar se da dobrega pogodbenega partnerja. Tukaj bo zelo veliko odvisno tudi od tega, koliko se jih bo našlo, ki bodo videli izziv, torej upravljanje tudi poštnih storitev za področje Smlednika in verjamem, da lahko z dobro zamislijo tudi nekoliko širše.
Časovnica preoblikovanja pošte bo v prihodnjih mesecih sledeča. V roku 2 mesecev bo izšel prvi javni poziv za oddajo nezavezujočih ponudb. Na podlagi teh bo Pošta Slovenije nato preverila ustreznost kandidatov, med drugim smo lahko na sestanku slišali, bo poglaviten kriterij vrsta dejavnosti, ki jo pogodbenik že opravlja in to vsaj 2 leti, ter primerni poslovni prostori. V primeru, da bo pogodbenik poštne storitve zagotavljal več kot 5 ur dnevno, je pogoj pošte tudi, da ima vsaj 3 zaposlene osebe z opravljenim strokovnim izpitom pri pošti. Te bodo zaposleni lahko opravili brezplačno. Vsi primerni kandidati bodo nato prejeli razpisno dokumentacijo, do konca leta pa naj bi bil pogodbeni partner izbran. Na sestanku pa je bilo moč tudi slišati podatek, da so v Sloveniji doslej že preko 10% pogodbenih pošt prevzele v upravljanje kar občine same. To je zanimiva ideja, bi jaz rekel. Vsekakor pa ne more biti to samo pošta, pač pa mora občina najti neke dodano vrednost, nek tudi tisti drugi del, ki ga pokriva, kadar se ne opravlja poštna storitev. Tukaj jaz mislim, da bi bilo zanimivo premisliti. Najprej bi predlagal, da pustimo trgu, da se odloči v primeru, da ne najdemo nobene možne variante, pa je to zagotovo ena izmed opcij. Več informacij o razpisu bo znanih ob javnem pozivu, omenimo pa še najnovejše rezultate ankete, ki jih je v marcu objavila Agencija za komunikacijska omrežja in storitve. Opravili so raziskavo o zadovoljstvu uporabnikov s pogodbenimi poštami na vzorcu 25 pogodbenih pošt, ki so konec leta 2014 delovale vsaj leto dni. Ti so pokazali izredno visoko stopnjo zadovoljstva uporabnikov z izvajalci storitev pogodbenih pošt, ta presega 90%. Glavni razlog za nezadovoljstvo pa so neprimerni prostori in storitev prevzema nedostavljenih pošiljk, a je bil delež nezadovoljnih izredno nizek. Svetovni dan knjige 23. april so medvoški knjižničarji obeležili s pripovedovalnim večerom. Knjižničarke so z govorjeno in peto besedo predstavile njim najljubše ljudske pravljice posameznih slovenskih pokrajin. Kljub bolj skromnemu obisku so udeleženci prireditve odšli domov bogatejši. 23. april je svetovni dan knjige in avtorskih pravic. Poleg tega, da na ta dan goduje sveti Jurij, je praznik tesno povezan s književnostjo, kajti na ta dan sta umrla znamenita književnika Cervantes in Shakespeare. V knjižnici Medvode so organizirali noč knjige, ki se je pričela malo kasneje kot običajne prireditve, to je ob 8:30 zvečer. Današnjo noč knjige smo želeli obeležiti na en poseben način in malo drugače kot lansko leto, zaradi tega, ker smo želeli spomniti na našo bogato dediščino ljudske umetnosti. In smo želeli prav s prispevkom knjižničarjev, nas zaposlenih, pripraviti en bogat pravljični večer in spomniti na vso to našo pisano dediščino, na katero precej pozabljamo, žal. V dobri uri in pol so pripovedovale 3 knjižničarke. Marija Rovtar je po ljudskem izročilu zapela pripoved o medvedu in hruški, ki izhaja iz ljudskega izročila Gorenjske pokrajine. Sledila je zgodba Trije hlapci iz knjige zapisanih pravljic Frana Milčinskega. Meta Potočnik je deklamirala in zapela pesem Stara mati, oj ne šivaj. Tatjana Mavrič pa je slikovitim pripovedovanjem predstavila 2 ljudski pravljici, ki sta bili zapisani na Primorskem in na Dolenjskem. Pripovedujem že kar nekaj let in sem ljubiteljica ljudskega slovstva, obožujem pravljice. Danes sem povedala Začarani grad in medved. Ko sem jaz to pravljico našla, nisem mogla verjeti. Zapisana je bila na livku, na eni od planin Soških, je pa čisto isti motiv kot Lepotica in zver, ki jo poznamo iz Francije. Torej, ljudski motivi se pojavljajo enaki, isti problemi na različnih koncih sveta. Tako da sem bila navdušena, ko sem to našla in sem se jo takoj naučila. Knjižničarke so želele s pripovedovanjem obuditi starodavno pripovedovanje zgodb pod sojem sveč, zvezd in oljenk, ki so potovale iz roda v rod in v mladih prebujale svet sanj, ko je še vedno vse mogoče. Kaj pa druga pravljica? Ja, to je pa 300 zajcev, to je pa pravljica, ki mi pa leži na srcu. To je pa povedal en možakar z Dolenjske, ki bi ga rada poznala. Ne, ker mi se zdaj pravljic učimo iz knjig živih pripovedovalcev, tako rekoč ni več oziroma so izredno redki. 300 zajcev je pa humorna, ljudska, polna enih traparij, ki nas navdušujejo in kažejo, da so bili ljudje vedno pametni.
Večer je s prepevanjem slovenskih popevk popestrila tudi knjižničarka Anja Žagar z glasbeno spremljavo kitarista. Kljub bolj skromnemu obisku so udeleženci večera odšli domov bogatejši. Odločila sem se zato, ker je to moja knjižnica in ker zelo sem hvaležna knjižničarjem za vse, kar vlagajo v širjenje bralne kulture in ker sem želela na nek način se jim zahvaliti svojo prisotnostjo, hkrati pa so pravljice res nekaj, kar imam zelo rada, sem redna obiskovalka tega pravljičnega festivala, ki je vsako leto organiziran in poteka predvsem v Cankarjevem domu, pa tudi kje drugje. In me je navdušilo, da so se odločili prav Noč knjige popestriti in počastiti s tem, da so sami pravljice pripovedovali. Eno bistvenih sporočil pripovedovalskega večera je tudi ta, da so naši stari starši zmogli prenašati izročilo pripovedovanja ljudskih zgodb svojim vnukom in želja knjižničarjev je tudi ta, da se omenjena tradicija ohranja za bodoče rodove. Prostovoljci osnovne šole Preska so v petek prvič izvedli Noč knjige. Na pogovor so povabili pisateljico Ireno Velikonja in mladega pisatelja, še gimnazijca Tima Horvata. Skupina mladih je Noč knjige v spalnih vrečah nadaljevala še v sobotno jutro, ko so jih po zajtrku prišli iskat starši. Namen dogodka Noč knjige na osnovni šoli Preska je spodbujati veselje do branja knjig in povezati vse mlade, ki radi berejo. Med njimi se je porodila ideja, da bi imeli Noč knjige, da bi brali, da bi to preživeli tudi čez noč. In sem jim dobesedno res prepustila vso organizacijo in pa seveda tudi idejno zasnovo samega dogodka. Tako da so sami predlagali, da bi imeli pogovor s pisatelji. Jaz sem vzpostavila prvi stik, na to so nadaljevali sami. Ravno tako, da bomo pogledali, katere so naše najljubše knjige. Povabili smo tudi učiteljice na naši šoli, tako da sta se dve odzvali z grozljivkami in pa z legendami. Noč knjige so pričeli s pogovorom s pisateljico Ireno Velikonja, ki je tudi sama pred leti obiskovala osnovno šolo Preska. Pogovor s povabljenima pisateljema sta vodili prostovoljki Anja Velikonja in Sara Ravnikar. Pisanje knjig v mojem vsakdanjem življenju mi pomeni zelo veliko. Prav razmišljala sem ob tem obeležju, ko praznujemo dan knjige, kaj to pravzaprav je. In mislim, da je to kot ena začimba, taka posebna začimba, ker vemo, da je v vsakdanjih včasih pust, hodiš v službo, se ukvarjaš z otroci, vsak dan tako rekoč čista rutina, potem pa pridejo kakšne taki dogodki, ko si kam povabljen, tako kot recimo danes, pa tudi včeraj sem nekje gostovala in sploh zdajle v aprilu sem imela kar nekaj teh obveznosti, ki te dejansko napolnijo in vsega tega ne bi bilo, če ne bi pisala knjig. Mladi pisatelj Tim Horvat je Ljubljančan, ki je pri svojih rosnih 18 letih izdal že 3 knjige. Kako ste pa začeli s pisanjem? V bistvu je zgodba zelo preprosta. Ko sem bil star 10 let, sem nekako začel pisati zgodbe na računalniku. Pisal sem o tem, kar me je zanimalo. In nekako sem se potem vsak večer usedel in začel pisati zgodbo o Timu Horvatu, slovenskem znanstveniku, ki skupino prijateljev začne raziskovati nenavadne dogodke v Julijskih Alpah. In enostavno sploh nisem razmišljal o tem, da pišem knjigo, ampak samo pisal sem eno pustolovščino, nekaj, kar me je zanimalo in nekako je stvar zrasla v pravo knjigo. Po pogovoru, ki je bil odprt za vse, je skupina približno 20 osnovnošolcev nadaljevala pogovor o njihovih najljubših knjigah še pozno v noč. Na dogodek so se prijavili mladi, tja od 3. pa do 8. razreda. Zakaj si se odločil, da boš preživel Noč knjige tukaj na šoli? Zato, ker rad berem in imam rad knjige. Katere najljubše knjige pa si vzel s seboj? Bratovščina sinjega galeba, pa Mala čarovnica Lili polet na luno in Mala čarovnica Lili postane detektivka. Imam rad knjige in mi je fino spati v šoli in potem zjutraj bom lahko jedel košarko in zato. Katera pa je tvoja najljubša knjiga? 5 prijateljev na otoku Zakladov ali pa Grozni Gašpade.
Udeleženci so noč knjige dobesedno preživeli pustolovsko, saj so prespali v spalnih vrečah, učilnicah in ga zaključili s sobotnim zajtrkom. Vrtec Medvode je že drugo leto zapored z dnevom odprtih vrat obeležil Dan zemlje v vseh enotah vrtca. To je hkrati zaključek projekta Eko smo mi. S kamero smo obiskali preško enoto in med drugim slišali tudi njihovo eko himno in spoznali njihovo maskoto. Pa začnimo kar z eko himno. Da jo znajo otroci zapeti v vseh enotah vrtca Medvode, so si zadali kot enega od ciljev projekta Eko to smo mi. Je nekakšno logično nadaljevanje projekta Eko šola kot način življenja, v katerega je bil vrtec Medvode vključen od leta 2008. Kaj vse moraš početi, zato da si eko? Ne smeš nasnaževati. Luči moraš ugasniti zvečer. Ja? Pa kaj moraš še početi? Opavam, če je preveč smeti. A je tam, kjer si ti preveč smeti? Ja, kar velikih je. Kaj pa, če vidiš na tleh kakšen listek? Papir, ja, ali kaj je? Kaj beraš? V našem gozdu ni toliko preveč listkov, je bolj kakšna flaša od Coca-Cole ali pa od piva, pa je kakšna steklenica. In kam moraš dati steklenice? V nahrbtnik. Zadnjič sem pa toliko nasmetil na grmadi, a ne, da je mogla Branka za mano. Ker sem malo ne toliko nasmetil, kot je v našem gozdu, ampak malo. Predstavili so nam svojo maskoto, Smetkota. Predstavlja, da ne smemo smeti dajati v en smetnjak. In iz česa je vse narejen? Iz maskote, iz balona, pa iz papirja, pa iz ščetke. In ti veš za vse tele stvari, kam se da v kater zabojnik? Ne čisto vse. In takrat, kadar ne veš, koga vprašaš? Ja, mami ali pa sestrico. In pokazali so nam svoj eko kotiček, namenjen ločevanju odpadkov. Ti mi boš pa predstavila, kaj pomeni vaš eko kotiček. Kaj je v tem eko kotičku? Da moramo izbirati smeti. V temle eko kotičku imate koliko različnih smetnjakov? Ambalažo, pa papirni, pa zeleni. Ta četrti zabojnik pa je torej za biološke odpadke. En zabojnik pa imajo še v garderobi, vsem na očeh, za zamaške, namenjeni dobrodelni akciji. Na svoji spletni strani ima vrtec Medvode objavljen celoten ekodelovni načrt posebej za vsako enoto vrtca v letošnjem šolskem letu, ki je poleg običajnih ekoloških tem tokrat še posebej namenjen spoznavanju bontona in spoštljivim medsebojnim odnosom. Ta projekt je namenjen predvsem, da otroke ozavestimo, da moramo ohranjati okolje, da smo prijazni drug z drugim, da smo prijazni do narave in v bistvu, da mi želimo, da se otroci tega zavedajo, da jim to ostane potem za vse življenje. Dan odprtih vrat ob dnevu zemlje pa je nekakšen zaključek projekta, ki je potekal v vseh enotah. Lahko rečemo, da je danes tukaj v tej enoti v Preski, tako kot v ostalih enotah, en prav poseben dan. Na kakšen način vse boste obeležili Dan zemlje? Ja, pripravili smo ekodejavnosti, izdelujemo male inštrumente, potem sadimo rožice, otroci se igrajo z odpadnim materialom. V 5 oddelkih preške enote sta trenutno 102 otroka, v starosti od 2 do 6 let. Kaj pa počnete, ko je Dan zemlje? Zemljo dajemo. Sadimo rože. Pa zalivamo rože. Pa sadimo. Pa se tudi kaj pogovarjate o tem, kaj morate početi, da bo zemlja vesela? Ja, z vodo. Še zaliti je treba rože.
Pa boste samo rože posadili ali še kaj drugega? Grah. In kam boste potem dali te lončke? V medvede. V našo skupino. In kaj boste potem morali početi vsak dan? Žalivati. Kaj sedaj delaš? Rišem za nalepke. In kam bodo šle te nalepke? Na lončke. In potem bo v lončkah kaj? Rožice. Rožice boste posadili. Danes je dan zemlje. Povej, o čem se danes prav posebej pogovarjate? O rožicah. In o čem še? Kako skrbeti za rožice in kako skrbeti za rastline. In zemljo. Ja, in naravo. Kaj danes vse počneš? Sadimo rože, izdelujemo stvari, kar veliko stvari počnemo. In kadar je dan zemlje, potem se pogovarjate o čem? V pomladi, v rožah, pa v sedenju. O tem, kaj si posadila? Kaj si posadila? Jaz sem sončnico posadila. In kako boš sedaj skrbela zanjo? Pravilno. In kaj je to pravilno? Kako delaš z rožico? Tako, da jo moraš čuvati. Vrtec Medvode sodeluje tudi v projektu Erasmus Comenius in že 6. leto v projektu Prvi turistični koraki. Prav za izvedbo projektov pa naj bi namenili sredstva, ki jih bodo pridobili v Mercatorjevi akciji Radi delamo dobro, ki se je stekla prav z današnjim dnem. Iz vrtca Medvode pa prihaja še ena razveseljujoča novica. Do 1. septembra noben otrok v naši občini ne bo ostal pred vrati vrtca. Komisija za sprejem otrok v vrtec Medvode je namreč zaključila z delom. Ugotovila je, da bo imel vrtec za šolsko leto 2015-2016 169 prostih mest. Toliko jih namreč odhaja v šolske klopi. Njihovo mesto pa bo zapolnilo 157 otrok, ki želijo vstopiti v vrtec na dan 1. september. Preostalih 12 prostih mest pa bodo nekje do konca leta zapolnili otroci, ki so bili rojeni kasneje oziroma bodo 1. septembra še mlajši od 11 mesecev. Turistično društvo Žlebe Marjeta je v petek zvečer v Marješki cerkvi pripravilo že tradicionalni pomladanski koncert. Nastopili so sorške kresnice in sorški orgličari. Srednjeveška cerkvica je tako ponovno zaživela in privabila okoličane na poslušanje koncerta na Marjeti. Cerkev Svete Marjete je bila zgrajena v srednjem veku v poznogotskem stilu. Za obiskovalce je odprta le nekajkrat na leto, ko poteka maševanje pod okriljem preške župnije. Zadnjih nekaj let pa tudi konec aprila, ko narava ponovno ozeleni. Vsako leto smo tudi letos, ko kukovca zapoje, ko bukve ozelenijo, organizirali ta koncert in letos s to spremembo, da ni nekdo izven naše občine, ampak so to naši domači kulturniki iz kulturnega društva Oton Župančič Sora, sorške kresnice in sorški orgličari. Vokalna skupina Sorške kresnice, ki deluje pod okriljem kulturno-umetniškega društva Oton Župančič Sora, združuje 12 deklet iz Sore in okolice. Sorški orgličari omenjenega kulturnega društva so pričeli z igranjem na orglice šele pred 4 leti. Sestavlja jih 7 članov. Koncert so pričeli in zaključili skupno izvedbo pesmi Moje orglice in Ne prižigaj luči, ki so ob kombinaciji ubranih dekliških glasov in orglic v akustični Marješki cerkvi še posebej lepo zazvenele. V vmesnem delu koncerta so se predstavili samostojnimi izvedbami pesmi. Katero pesem iz sporeda bi pa izpostavila, da še posebej lepo zveni tukaj v cerkvi? Ja, mogoče to sodelovanje z orgličarji, Moje orglice, ta zelo lepo zazveni, tako da upam, da bomo v prihodnje še sodelovali. Tudi za dekleta je to zelo
zanimiv izziv kot spremljava. Potem pa mogoče tudi kakšna sakralna pesem Kličem ti moj Bog, recimo lepo zazveni v tej cerkvi, ki je zelo akustična. Kar nekaj pesmi je za igranje na orglice priredil njihov umetniški vodja. Kakšen repertoar pesmi ste izbrali za letošnji pomladni koncert tukaj na Marjeti? Malo smo ga prilagodili okolju in ambientu, tako da nismo preveč razbijaški. Imamo pa kljub temu malo popestren s kakšnim inštrumentom zraven. Tako imamo tudi kakšno domačo vižjo popevko, ljudske skladbice, takole, tle nekje. Pomladanski koncert je pridobil že zveste obiskovalce, po večini prebivalce Marjete in Žleb. Kaj vas je premamilo, da ste si vzeli čas na današnji večer in prišli na pomladni koncert? Ja, prvič, vedno rad pridem, kadar je tleke gor kakšen tak dogodek, ne, je zelo zanimiv, pa na lepem kraju je. Drugič sem pa zdaj, mislim, da je na 14 dni tega nekaj takega, jih poslušal že v Presk. In so mi bile všeč, pa sem rekel, jih bom pa še enkrat. Kaj vas je premamilo, da ste si vzela čas na današnji večer in prišla sem na pomladni koncert? No, na tole zadevo je pa privabila moja vnukinja, Klara, ki špila orgelce. Po koncertu je ob zmajevi mizi sledila pogostitev in druženje ob soju pomladnih zvezd. V prejšnji informativni oddaji smo poročali o odhodu baletne šole Stevens na festival v Sussex. Tam se je 10 deklet njihove šole predstavilo v solo in skupinskih točkah in z veseljem ponovno obveščamo, da so dosegle odličen uspeh. Njihova klasična skupinska točka se je po odličnem nastopu veselila 2. mesta. Z doseženimi točkami pa se lahko udeležijo tudi angleškega državnega baletnega tekmovanja. Na festival so odpotovala dekleta obeh skupin baletne šole, skupaj 10, tekmovala pa so 4 točkami, 2 solo in 2 skupinskima. Že drugo leto smo se udeležili Sussex festivala na pobudo njih samih, smo bili povabljeni. To je tekmuje celotna Anglija, to so tako regijska tekmovanja, se pravi Sussex je velika cela Slovenija. Letos smo še 2 solo točki z moderno in klasično, udeležili se skupinsko klasično točko in skupinsko moderno. Skupinska klasična točka jim je prinesla največji uspeh, končno 2. mesto, s tem pa tudi možnost nastopa na angleškem državnem tekmovanju. Smo si pridobili veliko število točk in s tem dosegli tudi uvrstitev na njihovo državno angleško tekmovanje. Ko bi rekla baletno-slovensko tekmovanje, se bi mi s temi točkami, ki imamo, lahko udeležili njihovega angleškega baletnega tekmovanja. Tako, ampak žal je to čez 14 dni in finančno nam to niti podrazno ne bo znesel. Dekleta so se predstavila s točko, ki v juliju potuje na svetovno prvenstvo, že tokrat pa dokazala, da tam upravičeno pričakujejo dober rezultat. Zanje in za njihovo mentorico je osvojitev 2. mesta odličen uspeh in priznanje za trdo delo na treningih. To je velik plus, ponos, vidimo, da smo na pravi poti, da pravilno delamo, da jih pravilno vzgajamo. Dekleta so se pa pokazala tako, ki smo jih pripravili. No. To je pa največje zadoščenje, zato ker ti jih lahko pripraviš na odru, pa nekaj svojega pol naredijo, ampak so res od prve minute, ki so prišle gor do konca, so naredili tako, kaj treba. Za vse je to vrsten uspeh velika motivacija za svetovno prvenstvo in konec sezone, ko pripravijo vsakoletno zaključno produkcijo. To tudi zdaj že počnemo med počitnicami, 4 ure intenzivno dopoldne pripravljamo za novo predstavo v juniju, La Sylphide. Zdaj ti lahko zaupam. V bistvu zdaj smo se osredotočili na našo predstavo 13. junij, ki imamo zaključno baletno predstavo s 3 deli. Vmes je še revija slovenskih baletnih šol, tako da skozi neki. V juniju je njihova glavna skrb predvsem zadnja produkcija, nato pa finalne priprave na svetovno prvenstvo, kjer si sami želijo prav tako dobrih uspehov, predvsem pa odličnih nastopov. Članska ekipa košarkarskega kluba Medvode si je v zadnjem krogu Lige prvaka za 3. slovensko košarkarsko ligo zmago na gostovanju pri Braniku iz Maribora zagotovila končno 3. mesto. S tem pa so si varovanci Andreja Božiča priborili še dodatne kvalifikacije za vstop v 2. ligo.
Močno zdesetkana medvoška ekipa, trener je namreč igral le s 7 igralci, se je na zadnji tekmi lige za prvaka odločno zoperstavila favoriziranim nasprotnikom iz Maribora in jih po zaslugi izjemne energije in želje, ki so jo Medvoščani pokazali na parketu, tudi ugnala. Zmaga v štajerski prestolnici je tako dodala še piko na i že sicer uspešni sezoni. Odlična sezona, odličen zaključek. V bistvu se nam je vse na koncu, po vseh poškodbah, odsotnostih zaradi službenih obveznosti, bolezni nekako šlo in mi v bistvu nismo imeli kaj izgubiti. Lahko smo samo dubali to jagodo na tortici, ki smo jo zdaj dubali. Oni so imeli pa veliko za izgubiti in dejansko niso zdržali pritiska. In zdaj smo mi tam, kjer ni noben verjel, da bomo. Medvoščani so vodili skozi celotno srečanje in držali niti igre v svojih rokah, niti slabo izvajanje prostih metov v zaključku jih ni vrglo iz tira in zasluženo so slavili s 76-80 ter se veselili največjega uspeha kluba v zadnjih sezonah. To, ki se je že velikokrat pokazalo in se veliko o tem tudi govori, ne samo pri nas, pa tudi v drugih športih, da ni nujen, če imaš denar, da lahko potem premagaš marsikoga, ampak mi smo dokazali, da smo praktično prišli z desetkami, 7 igralci in tekmi, smo bili zaradi bolezni, poškodb in tako dalje. Smo prišli in smo odigrali in smo zmagali en Maribor, ki si je zelo želel priti v drugo ligo. Na koncu ne bojo niti kvalifikacije, ne bojo videli, tako da ni denar vse. Bistvo je, da si z glavo na pravem mestu, da se dobro razumeš ekipno in v klubu in to je največno. Nagrado za suverene predstave v letošnji sezoni sedaj predstavljajo 4 dodatne tekme z 2 drugoligašema, ekipama iz Celja in Hrastnika. Celjani, s katerimi so se merili v lanski sezoni, se dobro poznajo, tudi Hrastnik ne bo prevelika uganka, a dejstvo je, da so tekmeci na nivoju višje, kot so ga vajeni Medvoščani in bodo znali kaznovati vsako napako. Izziv bo zato še toliko večji. Samo moramo vedeti, da prvoligaši res trenirajo, so na pol profesionalci in so imeli veliko močnih tekem za sabo v letošnjem letu, tako da zna se to poznati, ni pa nujno. Bomo videli z tekme do tekme, pa kar bo, pa bo. Zdaj mi smo razbremenjeni, mi smo svoje naredili, zdaj če bo pa še kaj več, bo pa že, bom rekel, skoraj da ne čudaš. 4 dodatne tekme, ki bodo klubu prinesle poleg zadovoljstva tudi dodaten finančni zalogaj v višini 2500 evrov, pa so idealna priložnost, da se prebudijo tudi medvoški ljubitelji košarke in po najboljših močeh podprejo svoje predstavnike. Priložnost za to bo v soboto 16. maja, ko Medvoščani na domačem parketu gostijo Hrastnik, teden dni kasneje, 23. maja, pa nato še Celjane. Ob 19. sprav 7. zvečer ste vabljeni vsi navijači medvoškega kluba, da nas podprete, da probamo vsaj domače tekme zmagati in da presenetimo prvoligaša. 30. maja pa bo dokončno znano, ali bomo v Medvodah v prihodnji sezoni ponovno spremljali drugoligaške boje pod koši ali ne. Strongman Matjaž Belšak se je vrnil 14-dnevnega bivanja v Maleziji, kjer je potekalo svetovno prvenstvo za najmočnejšega moža na svetu ali World Strongest Man. Kot najmlajši v absolutni konkurenci se je Matjaž odlično znašel in se po 8 tekmovalnih dneh na koncu uvrstil med 11. in 15. mestom. V svoji skupini je osvojil 3. mesto, najboljši rezultat je dosegel v disciplini dvigovanja avtomobila, kjer je bil drugi. Naziv najmočnejši mož na svetu si je prigaral Američan, drugi je bil predstavnik Litve in tretji Islandije. S svetovnim prvenstvom sezona še ni končana, Matjaža že konec meseca maja čakajo dvojice v Angliji in še nekaj tekem v Champion ligi. V 19. krogu 3. slovenske nogometne lige Center je članska vrsta nogometnega kluba Jezero Medvode na domači zelenici gostila ekipo Britov in remizirala z 1-1. Vesele novice prihajajo tudi iz Banja Luke, kjer je minuli vikend potekal mednarodni plavalni miting. Barve kranjskega Triglava je znova odlično zastopala Špela Bohinc, ki je na 400 metrov mešano osvojila drugo mesto. Na volilni skupščini Nordijskega društva Medvode pa je bila minuli petek v naslednjem 4-letnem mandatu soglasno izglasovana nova stara predsednica Nevenka Beba Omerzu, za podpredsednika je bil drugi mandat imenovan nekdanji olimpijec Jani Kršinar.
3 prometne nesreče so obravnavali medvoški policisti v preteklem tednu. Prva se je zgodila v Medvodah, v njej pa je voznica trčila v parkirano vozilo in odpeljala s kraja nezgode, brez da bi udeležencu posredovala svoje podatke. Na Jeprci je počilo, ker je nekdo vozil prehitro. Vožnja z neprilagojeno hitrostjo pa je bila tudi razlog nesreče v Vikrčah, kjer je voznik trčil v kovinske stebričke. Poleg škode na vozilu bo moral plačati tudi plačilni nalog, ki so mu ga dali policisti. V Zbiljah je nek nepridiprav poškodoval ograjo. V Studenčicah se je zgodil poskus vloma v hišo. V Medvodah so policisti obravnavali poškodovanje osebnega avtomobila, pa tudi dejanje, ki ga je povzročil otrok, in sicer mučenje živali. V Medvodah so z avtomobila izginile tudi registrske tablice, nekdo pa je storil kaznivo dejanje zanemarjanja mladoletne osebe in surovo ravnanje. V Goričanah je prišlo do drzne tatvine. V Trnovcu sta se sprla mejaša, v Medvodah pa soseda in pa brat in sestra. V prazničnem obdobju policisti opozarjajo, da tatovi in vlomilci nimajo počitnic, zato poskrbite, da bo vaše premoženje na varnem in da bodo tudi sosedje popazili na vaš dom, če boste odsotni. Želimo vam, da bi prvomajske praznike lepo preživeli. Čeprav nas bo marsikaj pričakal dež, naj nas to ne ustavi. Kakšen anorak pa bo šlo. Nasvidenje.